dan sem prisotnim na drugi novinar, oziroma na novinarci konferenci po drugi seji vlade v novi sestavi. Naj pred minister dobi besedo, samo še kratek uvod. Vlada je danes potrdila izhodišča za socialni sporazum 2012-2017. Gre za pripravo oziroma izhodišče za pripravo socialnega sporazuma v naslednjem petletnem obdobju. In sicer gre za socialni sporazum, ki bo pomagal državo pripeljati iz krize. Ta izhodišča bodo v naslednjih dneh posredovana socialnim partnerjem in na podlagi tega se bo potem začela javna razprava z socialnimi partnerji. V to javno razpravo bodo pa vključeni tudi predstavniki upokojenske generacije in mlade generacije, tako da bo ta medgeneracijski dialog čim širši. Zdaj pa, gospod minister, dve pomembni temi. Lepo pozdravljeni. Našega ministrstva so predvsem dve gradivi danes predlagani. Prvo se nanaša na časovnico priprave rebalansa državnega proračuna. Cilj te časovnice, ki smo danes tudi sprejeli, je, da bi že na aprilski seji državni zbor lahko sprejel rebalans proračuna za letošnje leto. To pomeni, da bomo morali v prvem tednu marca opraviti proračunsko sejo vlade, na kateri bomo določili zgornjo mejo odhodkov, se pravi po vseh izračunih, ki so za to potrebni, bomo določili številko, za koliko je potrebno znižati izdatke v letošnjem letu. In potem konec marca bomo seveda rebalans sprejeli na vladi, zato da ga bomo lahko postavili v državni zbor. Zdaj, seveda, vse te vsebinske razprave, kje privarčevati, kako privarčevati, nas čakajo v naslednjih tednih. Zelo pomembno je, da bo sporedno s pripravo rebalansa tekel tudi proces institucionalne reorganizacije vlade. Veste, da so pred zakonom vladi sprejeta pač nekatere spremembe v strukturi ministrstev. Treba se seveda dogovoriti, kateri ljudje, kateri direktorati, katere organizacijske enote zdaj kam sodijo, treba se tudi dogovoriti, katere proračunske postavke, to je za nas pomembnejše, sodijo kam. Ta proces bo stekel v naslednjem tednu. Tudi pripravil se bo zakon o državni upravi in pripravil se bo nove sistemizacije v vseh teh ministrstvih, tako da bo skupaj z rebalansom se to že znamo. Druga pomembna tema, ki smo obravnavali, je bilo vprašanje zakona o poroštvih za TEŠ-6, ki je bil vložen v državnem zboru, kot veste, na strani vlade. Zdaj, ob tem, da smo ugotovili, da je seveda poroštvo mogoče cenejše financiranje poroštva države od možnosti, da bi pač izvajalec te investicije se sam zadolžil na podlagi nekih poroštev oziroma hipotek, ki bi sam lahko dal. In to precejšno razliko financiranja je vlada bila tudi seveda zelo zaskrbljena glede na tem, kako je projekt do sedaj potekal. Zaradi tega nismo danes sprejeli končne odločitve o tem, ali ta zakon podpiramo. To odločitev bomo sprejeli na naslednji seji. Do takrat mora minister pristojen za energetiko pripraviti v bistvu celovito poročilo o tem, kaj se s tem projektom dogajalo v preteklosti. Tudi bomo seveda zahtevali odgovornost in ukrepe na podlagi revizijskih poročil, ki so že bila narejena in ki so seveda zelo jasno pokazali na določenih pomanjkljivosti, ki niso bili odpravljeni, ki niso bile te pomanjkljivosti odpravljeni, ki niso bili ukrepi uvedeni in ugotavljena odgovornost ljudi za te pomanjkljivosti oziroma napake. In zadnja stvar, seveda preučil bomo tudi možnost, da če bi poroštvo država dalo, tako je tudi čim bolj zapotni, da se izvedba projekta drži v finančnem smislu investicijskih načrtov, ki so že bili dani, se pravi, da ne bi prihajalo še do dodatnih preseganj planirane investicije. Pa kot rečeno, v tem bomo sklepali dokončno prihodnje tega. Tretja stvar, o kateri bi bilo nekaj nakratko rekel, so pa še imenovanja v ministrstvu za finance, da to možnost izkoristil. Zdaj, kar nekaj vprašanj tudi glede tega strani novinarjev v preteklih dneh, razumljivo. Danes smo imenovali dva državna sekretarja. Prvi je dr. Dejan Krušec. Dejan Krušec je zadnje leto zaposlen v Evropski centralni banki, kjer je sodeloval na projektih sanacije prestrukturiranja bančnih sektorjev oziroma bank
v državah, kot so Grčija, Portugalska, Irska, in je seveda izjemno kvalificiran za to, da pride v Slovenijo na odgovorno mesto, kjer bo lahko pomagal tudi pri reševanju vprašanja slovenskega finančnega sektorja na splošno, upravljanja z državnim premoženjem v Sloveniji. Ne. Drugi državni sekretar je gospod Alež Živković. Alež Živković je, kot veste, verjetno eden od glavnih strokovnjakov v Sloveniji, predvsem bil v zadnjih letih za financiranje zdravstva. To je pomembno področje, kjer imamo ogromno rezerv, kjer je potrebno zagotoviti odgovornost za stroške in potrebno zagotoviti, da porabljena sredstva dejansko dajo največjo možno vrednost uporabnikom, se pravi bolnikom. In seveda bo skupaj s tem pokrival tudi celoten proračunski del ministrstva. Imenovana sta bila tudi dva generalna direktorja. Za področje davčnega sistema je bila imenovana magister Tamara Prezelj, ki se je po izobrazbi sicer pravnica, ministrirala je prav s področja davkov na tem davčnem programu v Mariboru in je seveda davčna strokovnjakinja, delala je v več podjetjih v zasebnem sektorju in mislim, da bo seveda v ministrstvu pripeljala več te miselnosti, ki o davkih razmišlja tudi strani zavezancev, ne samo iz vidika proračuna. Imenovan je bil tudi generalni direktor sektora za proračun, gospod Bojan Pogačar, ki je na proračunu že delal vrsto let. Zadnje leta je sicer deloval kot svetovalec v mednarodnem okolju, zdaj se na ministrstvo vrača. Začeli smo že z njegovo pomočjo priprave za rebalans. Mislim, da komaj čaka, da preživi 24 ur na dan v razmišljanju tem, ki lahko država privršuje še kakšen dodatni denar. Oblikoval sem tudi svoj kabinet, tudi to se je imelo, zaenkrat so tam 4 ljudje. Vodje je gospod Jani Toroš, poleg njega pa strokovni sodelavci oziroma sodelavke, so pa še gospa Ana Jevšek Pizdir, gospa Marija Holec in gospod Tomaški. Hvala lepa, minister, za to vprašanje. Omenili ste, da bo rebalans sicer oblikovan do konca marca, ampak vseeno me zanima, nameravate del sredstev nameniti tudi za prvo dokapitalizacijo NLB. Vse bolj se zdi, da se vlada ne bo uspela dogovoriti nikomer, da v tako kratkem času, pravzaprav v Banko Slovenije se lahko dogovorimo za malo odmika, medtem ko EBA zahteva do junija, torej ali predvidevate, da bo vseeno država kljub vašem obljubi oziroma zagotovilo, da ne bo sodelovala, delno pomagala pri dokapitalizaciji? Zdaj v veljavnem proračunu ni teh sredstev predvidenih, tudi v rebalansu jih zaenkrat ne mislimo predvidevati. Opravljamo res vrsto pogovorov s Banko Slovenije, seveda z odgovornimi inštitucijami, s nadzornim svetom, z upravo same banke, z agencijo za upravljanje kapitalskih naložb in poiskali rešitev, skušali poiskati rešitev, da bi se brez ali pa čim manjšim angažmajem proračunskega denarja našla rešitev za dokapitalizacijo, ki je potrebna. Zdaj, kakšne te rešitve bodo, bo seveda znamo, kako bodo sprejeli. Doma zdaj sploh pristojnost za pogajanje z morebitnimi partnerji, glede na to, da se bo AUKN-a verjetno preoblikovala in malo čakajo, kaj bo nova vlada naredila. Se vi direktno, vaše ministrstvo pogaja, kdo se bo pogajal s partnerji? Tukaj je, mislim, da je potrebno enoten nastop države. Tisto, kar mora vlada narediti, je, da potrdi usmeritve na Ljubljanske banke, znamo, da potrdi te usmeritve, da se išče strateškega partnerja ali pa finančnega partnerja, se pravi dokapitalizatorja. AUKN-a pa seveda kaj čakati na to, da mora upravljati svojo odgovornost, ki pa je med drugim tudi to, da upravlja finančne naložbe za premoženje države, tako da seveda glavna banka ne bo ogrožena zaradi tega, kako se te naložbe upravlja. Še to, imate kakšno ime že morda za novega šefa na NLB, že kar nekaj časa je gospod Jašević v odstopu in enako vprašanje za NLB? Zdaj, to se da izbira na nadzornem svetu, jaz ne mislim nadzornim svetom pošiljati ime. Prav bi bilo, da se to poteka preko razpisov, prav bi bilo tudi sploh primerno Nove Ljubljanske banke, da poteka z mednarodnimi razpisi in da se tudi, če bomo v naslednjih dveh, treh mesecih uspeli pridno nekih resnih pogovorov z bodočimi novimi ali dodatnimi lastniki v banki, da se tudi z njihovega vidika upravljanja banke vidi tako, da bo transparentno, da ne bomo o neodvisnosti odločitev na tem, da je zagotovljeno
tega ni naredimo, je pa seveda odprava tam in obstoječi državni svet, da kar najbolje upravlja to banko. Predsednik Kanala, zanima me, če se moravite pred prihodnostjo vlade sestati z vodstvom Teša, če ja, kdaj, če že je ta sestanek mogoče dogovorjen, kaj pričakujete od njih, da bi vam še dodatno predstavili? Zdaj, to je predvsem tudi pristojnosti ministra za infrastrukturo, ki skrbi tudi za energetiko, tako da jaz zaenkrat tega nimam stvarno nekaj. Samo moje podobno vprašanje, ste mogoče, je vlada mogoče v stikih z Alstomom, se z njimi kaj sestanete? Pa še tole vprašanje, bodite da, ko ste odločili v odločbu, ko ste odločili o podpori zakonu, ki je že v proceduri, ali ko ste pripravili v tem primeru svojega, če boste podpori? Ne, odločili bomo o razporedbo mnenja vlade do tega zakona, ki je predvidel državni zbor. Glede teh pogovorov, pa jaz tega ne moram komentirati, ker dejansko ni to bo moje pristojnosti. Še kakšno vprašanje? So bile na vladi, danes gledeš, kako je bilo kadrovske odločitve, ki ste jih že navedli? Zdaj, kar se tiče kadrovskih vprašanj, boste imeli zbora imenovanje boljše lista državnih sekretarjev in pa nekatere imenovanje generalnih direktorjev oziroma generalnih sekretarjev. To je pa v izjavi za javnost, ki boste imeli. Tega mene zanima odločitve kot restrukturiranje ministrstva obrane, ker se vidite razprava v prihodnji tednih, pa ne boste neke okvirje že danes sprejeli, morda obstaja kakšen načelen konsens, ki zagotovo brez kakšnih poradov, višjo, boljšjo, morajo ljudske skupnosti slišimo, da ne bi se ukinilo, kot tudi trdite, zanimate? Vsak minister bo moral v svojem resorju to pogledati, narediti racionalizacijo, a ne, v tem smislu, kot govorite, nismo pa gledali, da nobenih sklepov sprejemali danes, kaj to je naloga ministrov, da to pogledajo in se da racionalizirajo. Je to velika volja med njimi, da to stori. Jaz bi še na to time. Petra Blizek, če ste imate malo kakšne izračune, če bi te predstavili izračunovanje, bi jo deseli to, mislim. Eni se selijo, eni se ne, eni ne vejo, ki bodo je kakšni izračun, ki bodo postavili. Ljudi ne bo nič več zaradi tega izračunovanja, ker na to imajo zdaj vsi pisarje, da jih bodo nekaj tudi naprej lahko, da bodo vse te dodatno stavili. Jaz sem dobil tem še pod vprašanje, se pravi, kakšen prihranek je predviden v tej reorganizaciji samih ministrstv oziroma pri mogoče ukinitvi teh uradov, agencij, služb in drugo vprašanje, kam bodo te ljudje, če bo kakšen odveč, kam bodo šli? Če bo kakšen človek odveč, bo šla, kam bodo prihranek bodo ljudje, kater so odveč, tam pa so bili prej zaposleni. Kar se pa tiče prihranka, bo gotovo največji možni, ki ga bomo še doseči. Nismo si pa ciljne številke postavili, zaradi tega to mora izhajati iz analize, kaj je racionalno, kaj je smiselno, kaj ne. Ne gre to tako, da bi se naprej nek cilj postavili in potem na vsak način skušali to, ko prihranka. Še to ne bojo, še ne? Vi ste zdravi CRTV. Jaz bi vprašala še enkrat za te šest, sam za časovnico mi zanimalo, koliko boste prihodnji teden sprejeli odločitev, da pač dobite ta poroštva. Kdaj jih lahko torej Teš pričakuje? Oziroma, kdaj bo šlo to pač v državni zbor? Kako je, kakšna je časovnica? Mnenje vlade bo šlo v državni zbor, verjetno kakšno uro posebej vlade, ker bo to sprejeto, ko bo tam naprej postopek teh, pa je ta stvar odločitev državni zbor. Ste naredili še kakšno oceno? Kaj je pomeni to za izpostavljenost Slovenije, kar se tiče poroštva, neki poroštva smo že dali Grči, kaj to pomeni, če damo še za Teš? Ne, jaz nemam za Teš politiko, to bo na to pozdrav. Hrvom Šuljivo, Info 9. Mene zanima vaše mnenje in mnenje vlade na splošno in sicer na temo socialne kapice. Združenje menedžer je včeraj pozvalo ministra Žerjava za uvedbo socialne kapice in sicer ne nad 3000 evrov bruto na mesec, medtem ko je Zveza svobodnih sindikatov apsolutno proti in vas poziva, da tega ne storite. Zanima me vaše mnenje. Ja, naše mnenje je seveda pozitivno, sicer ta ukrep ne bi predviden s koalicijsko pogodbo. Mi bomo seveda napravili tudi nekaj izračune, ne samo glede finančnih, se pravi, učinkov na proračun, ampak tudi kakšna skupina ljudi bi bilo to zajeta, kakšna bila mesta. In bomo o tem seveda vodili tudi dialog socialni partneri in upamo, da bomo uspeli pripričati, da je to dober ukrep. Kažejo pa analize,
ki so bile narejene še za ministra Gasparija, to je nekaj ukrepov, ki lahko pospeši zaposlovanje. Mislim, da bo tudi na koncu na tiste strani, ki zastopa delovna mesta, razumevanje za tako. Dobro, se če ni več vprašanj na temo današnje seje vlade, se ministru zahvaljujem. Ne vabim gospoda Žiga Tuka, da se mi pridruži na novinarski konferenciji. V zvezi s temo, dobro. Dan, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Vlada je danes obravnavala informacijo o poteku priprav na zimsko univerzijado 2013. Ugotavlja, da so priprave nezadostne in ugotavlja, da država za slabo pripravljene in za slabo vodene projekte danes v današnji finančni situaciji nima denarja. Vi veste, da je parlament leta 2008 sprejel sklep, da naj bi se za izvedbo zimske univerzijade iz proračuna Republike Slovenije zagotovila kotizacija in 30% in do 30% potrebnih sredstev za ta dogodek. Od takrat naprej je država držala svojo besedo, plačavajo kotizacijo v obsegu 3 milijone evrov in namenila tudi približno 3 milijone 300 tisoč evrov za dograditev oziroma obnovo športnega centra na Rogli. Drugih priprav ni bilo, drugih kandidatur na projekte ni bilo, drugih pripravljenih investicijskih programov za objekte ni bilo. Danes je bila vlada pred odločitvijo, ali naj potrdi, da je pripravljena še naprej zagotavljati 30% sofinanciranje tega dogodka, kar bi glede na pomankanje pripravljenih projektov pomenilo predvsem 30% financiranje športnega dogodka kot takega, torej priprava prog, nastanitev udeležencev, merjenje časa, zavarovanje in tako naprej. Ali pa naj pravzaprav ugotovi, da ni verjetno, da bi 70 in več odstotkov sredstev, ki so potrebne za izvedbo tega dogodka, res našli drugje. Na podlagi informacij, ki imamo, tudi na podlagi prihajajočega rebalansa proračuna in varčevanja v državi, smo se odločili, da ne podaljšujemo upanja, da ne podaljšujemo tega, da bi verjeli, da se bo kar naenkrat našlo teh 70%, ki jih ni v proračunu nobene organizacije, da jasno povemo, da v obstoječi finančni situaciji, ki je v državi, ki je tudi v Evropi, da v času, ko tudi večje države, kot je recimo Italija, se odpovedujejo kandidaturam za velike športne dogodke, da v času, ko bom jaz kot minister moral zagovarjati se pred ravnatelji javnih zavodov, šol, da ni denarja za kakšno nujno vzdrževanje, za kakšno nujno investicijo, za popravilo strehe, za popravilo toplotne črpalke, obnovo fasade in tako naprej, da bi bilo v tem času v tako slabo pripravljen projekt neodgovorno vlagati nadaljna, poudarjam, nadaljna javna sredstva, ker okrog 6 milijonov in pol je država na tak ali drugačen način v univerzijado že vložila. Seveda, organizator univerzijade ni država, organizator univerzijade je Slovenska športna zveza skupaj z mesto občino Maribor in nekaterimi drugimi občinami. Če ta organizacija najde druga sredstva, če najde sponzorje, če proda televizijske pravice in podobno, potem se seveda ta dogodek lahko še vedno
izpelje prizorišča v Sloveniji, so izkušnje z izpeljavo mednarodnih tekmovanj prav tako. Tudi kolega Šuštaršič je nekaj povedal tudi o kadrovskih zadevah. Rad bi vam sporočil, da je danes vlada imenovala še drugega državnega sekretarja na mojem ministrstvu oziroma državno sekretarko. To je gospa Mojca Škrinjar, velika strokovnjakinja na področju šolstva. Poznam jo tudi iz skupnega dela v mestnem svetu mestne občine Ljubljana in sem prepričan, da bo odlično dopolnila ekipo, ki se zbira na ministrstvu za izobraževanje, znanost, kulturo in šport. Toliko za uvod. Hvala, minister, za vprašanje. Saša Krajnc, tega Slovenija. Zanima me, govorili ste o univerzijadi, da je država že dala 6 milijonov in da bi nedopustno bilo, da bi še vlagalo ta projekt, če sem nas prav razumel. Torej, tistih 12 milijonov, ki naj bi država dala, tudi tega preostanka ne misli država dati. Če se prav razumem, in še eno vprašanje o podpovedi, seveda Sloveniji oziroma organizatorjem grozi kazen, denarna kazen, višina še sicer ni znana, kako bo kazen pa. V proračunu Republike Slovenije, ki ga je sprejela prejšnja vlada, za leto 2012 ni sredstev predvidenih za organizacijo univerzijade. Vi govorite o 12 milijonih. Ne? V tistem stavku je tudi zapisano, ne, 30% vlaganj v univerzijado. Moram biti zelo jasen. Marsikdo bi marsikaj v Sloveniji organiziral, če bi zadevo v celoti financirala država. Mislim, da je pravilno, da je bilo napisano, da bo država financirala 30%, kar pomeni, da obstaja interes nekoga, da bo pokril ostalih 70% in da bi bilo teh 30%, ki bi jih dali davkoplačevalci v to, pametno, koliko toliko pametno porabljeni. Teh 70% ne vidimo, iz teh 70% v zadnjih treh letih nismo opazili, da bi bilo karkoli narejenega. V zvezi z kaznjo je pa takole, v zvezi s 3 milijoni, ki jih je država dala za kotizacijo, ta sredstva je država dala Slovenski univerzitetni športni zvezi, v tej pogodbi piše, da ukolikor ne pride do organizacije univerzijade, da bo ta sredstva zahtevala nazaj. Naslovnik za morebitno odškodnino, ki bi jo zahtevala Mednarodna študentska športna zveza, ni država, ker država ni organizator tega športnega dogodka. Še žal če? Mene pa zanima glede akte. V vašem zvitu sodeč se pa zgodi, da se Slovenija pritrpila državam, ki so se odločili, da ne bodo podpisali sporazuma, ste danes o tem, kaj govorili in zdaj bo končno odločitev? Potem smo govorili na neformalnem delu seje vlade. Konkretno odločitev o tem vam bo sporočil resorni minister, gospod Žerjav. Je pa res, da se vlada nagiba k temu, da ratifikacijo tega sporazuma zamrzne. Kdaj bo znano približno? Kot veste, je ratifikacija naloga parlamenta. Konkretne postopke, kaj mora vlada s tem ukreniti, bo vedel kolega Žerjav. Mislim, da je pomembno tukaj vsebinska odločitev oziroma politična odločitev, da ne vidimo praktične potrebe, da bi Slovenija to morala zdaj le ratificirati. Še glede univerzijade, zdaj vse bolj verjetna je zdaj odpoved, glede na to, da država ne bo pomagala. Kaj bi to pomenilo za ugled tudi same Slovenije in če je ta odločitev glede univerzijade tudi nek signal organizatorjem evropskega prvenstva v košarki? Je tudi signal organizatorjem evropskega prvenstva v košarki, da so časi težki, da se je treba obnašati racionalno, da državni proračun ni vreča brez dna. Vendar mislim, da obstajajo kar pomembne razlike med univerzijado in košarkarskim prvenstvom. Kaj to pomeni za ugled Slovenije v svetu? Jaz mislim, da je to za ugled Slovenije v svetu pozitivno. Slovenija pošilja v svet signal, da se obnaša
racionalno, da varčuje, da se ne loteva v težkih časih projektov, ki so vprašljivi, ki so slabo vodeni. Vi ste brali ta teden, da se Rim na predlog predsednika italijanske vlade gospoda Montija odpoveduje kandidaturi za olimpijske igre. V zraku visi odpoved kandidature Bolonje za letno univerzijado. Skratka, v Evropi se vse bolj zavedamo, da se je treba tudi pri organizaciji športnih dogodkov obnašati racionalno. In še racionalizacija ministrstva o struktura. Slišali smo, vsebinska razprava še bo tekla, mene zanima na vašem tako imenovanem super resorju, ste vi že naredili kakšno schemo, kako bo, koliko ljudi nameravate zreducirati, kam bodo ti ljudje šli, brez katerih uradov, služb lahko vaše ministrstvo funkcionira? Ne gre toliko za to, brez katerih uradov lahko ministrstvo funkcionira, kot za to, da lahko mnoge urade, mnoge službe, mnoga dela združimo. V treh ministrstvih so bili tri oddelki, recimo za črpanje evropskih sredstev, so tri finančne službe, tri pravne službe, tri službe za stike z javnostmi in tako naprej. Veliko se lahko tudi te službe naučijo druga od druge. Na nekaterih področjih je recimo črpanje evropskih sredstev teklo krasno, kje drugi je slabše. Racionalizacija, kot ste poslišali od gospoda Šušteršiča, pa čaka celotno javno upravo, tudi moje ministrstvo. Boste razumeli, jaz sem dve tretjini tega ministrstva prevzel pred tremi dnevi, tako da načrte za to bomo pripravili v skladu z roki, ki jih je naložila vlada oziroma zakon o vladi. To je še vprašanje. Gospod minister, mene zanima, vi ste dejali, ste imenovali sekretarja pri vas, ali ste na vladi tudi koga razrešili danes? Dobro vprašanje za me. Razreševali smo nekaj kadrovskih rešitev, ampak vse te kadrovske vprašanja imate v noter v marci. Minister, mene zanima, kje pa imate vi sedež? Oziroma, ali se boste tam preselili, da boste imeli kakšne skupne prostore na tem ministrstvu? Jaz imam eno pisarno na ministrstvu za kulturo in drugo pisarno na bivšem ministrstvu za kulturo in drugo pisarno na bivšem ministrstvu za šolstvo. Torej ste mobilni? Sem mobilen, ja. V okviru te reorganizacije bomo poskušali te tri dele spraviti nekako skupaj pod eno ali dve strehi. Še eno vprašanje me zanima, ali ste v današnji seji morda razpravljali tudi o odnosu nekdanjega predsednika države Milana Kučana in aktualnega predsednika vlade Janeza Janše? Ne. Ali bo še en splošen vtis po prvi seji vlade, kakšno bolj vzdušje koristijo vse skupaj? To je bila pravzaprav druga seja vlade. Jaz sem bil tudi v vladi 2004-2008, ko nas je bilo ministrov preko za polno mizo, zdaj nas je za pol mize. In moram reči, da se stališča razprav, se stališča debat, se stališča tega, da teče nek vsebinski dialog, se kaže ta odločitev o zmanjšanju števila ministrstev kot dobra. Čisto se stališča tega, koliko ljudi lahko pri nekih vprašanjih v neki razpravi, koliko jih imate lahko za mizo in da je ta razprava še vedno vsebinska in da se vsi čutijo vključeni. Lahko še nekaj za organizacijo? Sej, mnogo ni nečem. Ne, samo nekaj me zanima. Ja, vprašaj. Ponekod recimo neke inšpekcijske službe sploh ne delajo, zaradi tega, ker imajo katero ministrstvo službe. Imate li kakšne podobne probleme ali pri vas vse delo teče na mokro? Če te službe samo tri dni ne delajo, potem to ni veliko. Dobro. Hvala, če nije vprašanje za ministra. Tudi kadrovska vprašanja, kot ste spraševali, imate, kot sem omenil, v mapcah, tudi jaz ne bi šel po imenovanju vseh državnih sekretarjev. Če pa še kakšno splošno vprašanje, drugače lepa pa se hvaljujem za udeležbo novinarskih konferenc, ki sta bo pozdravljena.